Ogrejmo se s preprostimi vprašanji naše 25-ke. Sprašujemo vas, ali trditev drži ali ne drži. Če odgovor drži, napišite D, če ne drži, pa N. Vsako vprašanje vam prinaša 5 točk, za odgovor pa imate samo 15 sekund. Začnimo s prvim vprašanjem. Pri atletiki lahko tekači nastopajo tudi bosi. Kaj pravite? Zapišite odgovor. Poglejmo, kako ste razmišljali. Aha, rumena ekipa pravi, da to ne drži, vijolična pa pravi i. Kaj to pomeni? Kaj ste hoteli napisati? Verjetno vam je zmanjkalo časa. Zmanjkalo nam je čas. Ja, drži, smo hoteli napisati, sam smo sam črto dol naveli. V redu, v duhu praznične oddaje vam priznamo črko D, čeprav je tukaj ena tretjina, nje? Ja. Pravilni odgovor je drži. V atletiki lahko tekmovalci tekmujejo tudi bosi. Če smo ravno pri obutvi, Maruša, imaš danes tudi rožnate vezalke? Ne, danes nimam. So pa to tvoj amulet za srečo, kaj ne? Ja, res je. Na šprindarcah na tekmi imam roza vezalke. Recimo, da ste vijolična ekipa in da to tudi šteje. Gremo naprej na drugo vprašanje. Jure Franko je drugi Slovenec, ki je osvojil medaljo na zimskih olimpijskih igrah. Drži ali ne drži? Odgovor zapišite. Razmislite, posvetujte se, ne prenaglite se. Poglejmo vaše odločitve. Aha, tokrat obe ekipi menita, da ta trditev ne drži. Seveda, ne drži. Jure Franko je bil prvi Slovenec, ki je osvojil medaljo na zimskih olimpijskih igrah. In sicer leta 1984 v Sarajevu, srebrno v veleslalomu. Še tretje vprašanje vas čaka. Staro slovensko ime za december je kimavec. Drži ali ne drži? Je kdaj vaša babica uporabljala stara imena za mesece? Ali pa ne mara tudi vi? Aha, obe ekipi ponovno menita, da ta trditev ne drži. Imate prav, december je gruden. December pa je poimenovan gruden zato, ker v tem času zemlja na poljih zaledeni v grude. Dobro.